biti španka. Tale video je nastal tako čist slučajno, pač ja vem, da sem brez make-a pa brez vsega, pač ja. V glavnem jutro je, ne vem, če je to normalno. Ne vem, če še kdo tako to občuti, ampak pač danes, mislim, kako ne rečem, nisem razumela tega, kako bi rekla, tega občutka, kako je to, če si uspešen. Pač danes sem gledala slovenske youtuberje, pa včeraj po noč, oziroma danes po noč sem se pogovarjala malo, tako slučajno sem kliknila tistega, enega muzikanta, ne vem, ne spomnim se imena že, pač malo sva se pogovarjala, pač kak, ne vem, tak opazujem ta folk, ki so uspešni pri mojih letih, recimo, ali pa, ki imajo že neko kariero tako narejeno. Kaj men fali? In mislim, da sem skužila. Pač, mislim, si že cel caj delam na tem, ampak prepočas. Nekak moji možgani pridajo v stanje, ko lahko sanjam po dnevi, sanjarim v bistvu, tak na zelo intenziven način sanjarim. Tak, ko da si malo napušen, nakajen in potem tak kar sanjaš, kar plavaš, sam da pač jaz to razmišljam brez teh tablet pa to, ne. Mislim pač brez konoplje ali kak ne rečem, pač to kar tako, ne vem, tak se nekaj zamislim in ker občutim to čustva, kak dejansko, ko sem zdaj gledala video od Tjaše Devu, pa Alenke Troglič, pač to so ene youtuberke, pa še kaj že Vanessa Košel, neki tak, jaz v bistvu sploh ne maram njihovih kanalov, razen mogoče tu pa tam Alenko Troglič, ampak to je pač sam zaradi tega, ker pač jaz ne gledam teh vsebin in men so kar neki. Ampak, kaj je fora, recimo, dobila sem občutek, kak je to, če imaš ti 23 tisoč subscriberjev, tako, v glavi noter. Pač jaz jih imam komi 170 ali nekaj taga, malo več. Ampak sem se znala uživeti v to vlogo in začutiti dejansko, kak je to, če imaš ti 12 tisoč subscriberjev ali pa 20 tisoč subscriberjev. Pač tekaš, pač ne vem, tako ful čuden spran feeling. Ko da bi meditirala, samo pač, da ne meditiram. In tak sem prav začutila to, ne vem, Alenka Troglič recimo ni tukaj zorganizirana, v smislu ozadja, nima tak lepih kadrov, ampak še zmeri je uspešna, ne? Tjaša Dev recimo ima lepe kadre, ima lepše kadre in pač zgleda bolj profesionalno vse skupaj in nekak tak pač videz vara. Jaz sem se zdaj v dveh letih tukaj naučila tega, da pač res videz vara, ampak recimo jaz, ko vidim YouTube kanal od Tjaše Dev, takoj pomislim na to, aha, ta je pa profi, ne? In pač profi za mene osebno pomeni uspešnost. Moje kadri niso ne vem kuk, kak bi rekla. Mislim, vse so nekateri lepi, ampak ne vem, jaz imam tak svoj karakter, tak. In pol sem pomislila na tega tipa, ne, prvo sem gledala te videe od uspešnih youtuberjev in se nekako poistovetila s tem občutkom, kak je to, če imam jaz zdaj 20 tisoč naročnikov. In začutila, kak oni živijo, pač približen. Ne razlagajo toliko v svojih problemih, to sem videla. No, tem bom pol, čakaj. Pol sem se pa spomnila po teh videih na tega tipa, s katerim sem šla enkrat na sprehod pa to. Pač, ko me je za telefonsko vprašal pa to. Enkrat v prejšnjem videu sem rekla, da sem spoznala enega tipa, ko je bil pač ful lušen, pa mi je bil ful všeč. In da je pač kao, kak bi rekla, poslovnež ali nekaj, da ful nima časa, pa da je ful uspešen in to. Oni so čist na drugi ravni mentalni. Jaz. Pač jaz v prejšnjem videu, ko sem rekla, da si to, s kom se družiš, si to, kar ješ, si to, kakšno je tvoje okolje in to je res, se mi zdi. Da mi manjka mi malo,
višji standard družbe ob mena, kak ne rečem, pač manjka mi drugačen lifestyle, mogoče, za tisto, kar, kakšne imam jaz cilje v življenju. Pač uno, ko feeling je bil tak, kukor pač, da jaz razumem, kaj govorim, čeprav v bistvu nisem razumela, se pravi, govoriš nekaj kar na pamet, ne. Pač, vse sem približno vedela, kaj mi fali, ampak zdaj sem pa prav začutila to, kaj mi fali in kako se moram zdaj obnašati. Sam pač, pa sem se pa vrnila na svoj kanal, na svoj YouTube kanal in sem prav začutila svojo energijo, pač ne znam opisati, pač ta čustva, kako ne rečem, jo, to so tak sprane scene, stari. Pa, jaz ne vem, če vi to tak čutite, pač jaz sem to začutila. Pač meni čustva ful grejo. Čim sem preklopila iz tega višjega sloja družbe, tak na mentaliteto, ki jo imam jaz, mislim, vse niso višji sloji, no, pač, kak ne rečem, bolj uspešni, no. Čim sem preklopila iz Tjašinga YouTube kanala na moj kanal, čim sem se nehala z unim muzikantom pogovarjati, čim sem preklopila na svoj kanal, tak sem začutila drugo energijo, pač tako čist, ne vem, tak... Kmečko, moj kanal je kmečki, mislim, se to je bil tudi point in potem sem pač začutila to energijo in sem se vprašala, pizda, sej Tjaša, recimo, pač jaz to sam za primer govorim Tjaša, ne. Sej Tjaša je super, pač super kanal, odlično, zakon, sam, a jaz to res hočem biti, kar je ona. In se nekak kar težko odpovem temu mojemu kmečkemu stilu, ko povem vse, kame je volja, klejem, prdim, serem, uno, pridem v šlafruku snemati YouTube video, pa take scene. Kmečke besede uporabljam, ne? Čošak, kurac, pizda. Recimo Tjašo Deva ste jo že kdaj slišali reči, pizda, kurac, čošak. Ali pa Tadej Krajnc, a je kdaj rekel pizda, čošak, kurac. A jaz res hočem biti toliko profesionalna kot Tjaša Deva, ker point moje španke po domače je to, da je to moj en del mene, ki ga ne smem toliko kazat od zuni in zato sem kao upornica in grem na YouTube, da me pa tukaj vsi vidijo. Na YouTubeu se mi zdi, da res lahko delam kar hočem, res. V resničnem življenju pa tako. Moram se malo nazaj držati, čeprav čas tudi mi uide in pač pol folk, ne vem. V večini folka je moje obnašanje všeč, pač izven YouTubea in na YouTubeu. V večini folka. Zdaj vidim, da v bistvu, kaj mene ločuje od drugih, je to, da drugi ne govorijo toliko podrobno o svojem osebnem lifeu. Ti, ko prideš na nek YouTube kanal, se misliš, da pač oni tebi govorijo, pač tako, kakor se oni počutijo. Vse na nek način res ti dajo neke emocije oziroma ti pokažejo, kako se v videu počutijo, ampak noben pa ne gre tako na kmečko raven, kot jaz, recimo, ki začne govoriti, ne vem, ja, danes sem seksala z mojim bivšim in to noben youtuber tako ne govori na ta način, ne. In jaz pač, mislim, nisem šla seksala s svojim bivšim, govorim prispodoba, ne. In to se mi zdi, da tiste high society, high level folk malo odbija od mene. Ker jaz sem bila naučena, da se lepo obnašam in še danes pač moj foter bi rad, da plešem valček z nekim prijetnim fantom in da sva oba uspešna. Namesto tega kovnem, prdim, serem, pluvam, družim se s folkom, žuram, vse tudi ustvarjam pa hodim na šiht. Pač odpeljal se mi je zaradi tega, ker sem imela skus feeling, da moram ugajati drugim. In pol so še drugi tudi tolkli po meni, ker sem bila pač preveč dobra, sploh moški. Pa se mi je pa sam vtrgal. In tak, začelo me je res boliti kurac. Začela sem tukaj jebati folk v glavo in uživati v tem in še zmeri uživam in ni mi žal. Prav tak ono, oh, ko ti paše, ono, ko orgazem, res. In tak, jaz to rabim, pač, dejansko rabim to, da pokažem folku, ne,
čez mojo mejo ne boš stopil, če ti jaz ne dovolim, pač. Ne da zanalašč folk zabijem, ampak ne pustim se jebati v glavo in to pokažem na zelo tak rahlo nezrel način, oziroma pač se vidite, kakšen je moj YouTube kanal tak nezrel mal. Kar se pa tiče Tjaše za primer, ona pa, jaz je ne poznam, ampak recimo men pač te ljudje tak delujejo, kot da se ne razpizdijo na tak način, kot jaz, pač. Da ne grejo, da so bolj prijazni, no, kak ne rečem, do folka. Meni je to všeč. Jaz imam rada to kmečkost. Ampak vsem bi rada bila uspešna z mojo kmečkostjo. Pač bom se jaz v tem življenjskem obdobju probala tako obnašati, kot se zdaj obnašam. Pa bom videla, kam me bo to pripeljalo. Upam, da čim dlje v pozitivno smer. Če ne, pa bom probala se obnašati tako kot Tadej Krajnc, ali kaj že on. Pa Tjaša Dev, pa Alenka Troglič, ko ne razlagajo o svojih problemih. Pa ki so tako malo bolj neosebni. Za voljo popularnosti. Čeprav men pa to ni všeč, men pa glih to mi je tako ono, glih uporništvo, tako v smislu, da kljub temu, če si bolj prepoznaven ali pa če si bolj uspešen, da ti ni treba toliko paziti na to, kak se obnašaš, ker men se ta pravila zdijo toliko kar neki. Urška, moraš biti pridna, moraš biti lepa, moraš biti prijetna, moraš brati knjige, moraš gledati poročila, ne vem. In nekak nisem več tukaj, ne vem, nekak sem se oddaljila od tega sveta, pač, joj, ne znam razložiti. In za voljo tega občutka, ki sem ga dobila ob gledanju drugih youtuberjev in drugih muzikantov in uspešnih ljudi, že v bistvu kar nekaj časa razmišljam, pač meni je moda ful všeč, ne. Zelo se spoznam recimo na eleganten stil oblačenja, malo manj pa tako na športno ali pa kaj odštekam ga, ampak lahko tudi to probam, meni je to izziv, res. In sem razmišljala, pač kdo od mojih gledalcev ali pa pač kdorkoli, tako da bi se mogoče dobili, pač en pa po en človek, ni važno, ženska, moški, najrajše ženske, ker pač na žensko modo se še najbolj spoznajo, ampak meni je vse izziv, tako da lej, jaz sicer nisem profesionalca, ampak to mi je vaja, ne, se pravi, kako postati uspešno, pač stilizem mi je bil že od zmeri všeč, pač stiliziranje, ali kako se reče, pač oblačilni videz je, bote, mogoče, da bi folku probala pomagati pri oblačenju, pri iskanju svojega stila, da dejansko jaz sem razmišljala tako, zdi, če je kdo zainteresiran, lahko se dobimo. By the way, tudi Instagram imam, ja, zakaj nisem uspešna toliko? Se mi zdi, da tudi, ker folk ne ve, da imam Instagram, drugače sem Španka po domače, najdete me. Tam objavljam slike, ne vem, tako, pač, različnih dogodkov, tako pač, da bi... Ok, tako sem razmišljala, pač, da bi se dobila z enim človekom, pač z eno osebo, najrajši punco. Lahko je tudi starejša ženska, lej, starost sploh ni važno, pač jaz, meni je to res izziv, da probamo najditi oblačilne kose, ki so vam všeč, pač stiliranje pa to, kako se reče. In da prvo, še preden se dobimo, da mi prvo pokažete recimo, kakšen stil bi vam bil všeč, če slučajno že veste, kakšen stil vam je všeč, malo outfit napište na Google, outfit, pač malo si prebrskite, kaj vam je všeč, kaj vam ni všeč, pa mi pol lahko na Instagram pošljete slike. Potem sem razmišljala, da bi mi poslali fotko svojega telesa, ampak recimo, da ste oblečeni v neka čim bolj prijeta oblačila, tukaj, da jaz vidim, kakšno postavo imate, od spredi slika, od zadi slika, pa ena slika iz strani. Tukaj, da si jaz znam predstavljati, kakšni kosi bi najbolj pasali na vašo postavo.
Sicer ne vem, jaz se tako ful ne obremenjujem s tem, kaj paše na postavo, zato ker meni so stili ful lepi in zanimivi. Vse mi je lepo, kaj dam na človeka, če je lepo stilsko zorganizirano. Pač ne vem, jaz sprejmem človeka takšnega, ko je, če je debel ali pa suh, pač meni je vse lepo, meni je lepo, ne vem. To, ko ima nek človek kompleksa, jaz s tem, pač recimo, ja imam premalo rit, pa to se mi ne vidi, pa de mi neke hlače, ki mi bojo bolj poudarile rit. Sej jaz to vidim, sam pač se ne sekiram okoli tega, ker meni ste lepi taki, ko ste, dejansko. Pač jaz vam bom rekla, da ste lepi, tudi če niste, tudi če se vi ne počutite lepo v tistih hlačah, a štekate. Pač meni ste lepi. To je edino mal problem pri meni, ker pač še ne znam čisto oceniti, kakšne hlače naredijo človeško rit lepše, ne? Ker pač meni je vse lepo. Tako da ja, pač meni je to izziv in rada bi videla, kakšne hlače lepo pašejo, kaj stoji lepo na vaši postavi, čeprav mi je vse všeč. Ne vem, rada bi videla. Ja. Pol, ko se pa dobimo, sem pa razmišljala, da bi prvo vas spustila, malo bi šli pogledat po trgovinah na hitrco, pa bi si vi sami izbrali kose, ene par kosov, ki so vam všeč, pa mi razložili, zakaj so vam všeč, ne. Ali so to printi, ali je to, ne vem, tekstura, ali je to barva, ali je pač, ne vem, velikost, da se počutite varno v tistem, ali kak pač. Udobje, ne vem. Da bi jaz malo dobila občutek, kakšen stil vam je približno všeč. Pa bi pa šli šopingirati, seveda z vašim denarjem, ne. Pač jaz žal nisem bogatunja in pač ne morem kar šerati svoj cash, tako da pač vi, ne vem, si našparite 120 evrov in gremo v šoping. Jaz predlagam, da se gre takrat, ko so razprodaje, ampak če se komu mudi, lahko tudi zdaj, pač tako. Jaz ne vem, to je pač video, tak za pokušino, pač, če kdo hoče. Pa verjetno ne bi prišla sama, ampak bi prišla s kakšnim kolegom, ker pač ja, imam malo še zmeri probleme s potovanji, pa to. Tako da ja, rabim res občutek varnosti, pa tako. To je to, ja, kako ratati uspešen, pač moj poskus. Se pravi, da si se lotevam že zdaj stvari, ne, ampak prepočas se pomika to, joj. Že cel teden čakam nekoga, ki mi bo zbor mašino zvrtil ven iz stene, ki je prišraufa na ena miza od spod vkleti na steno. Že cel teden čakam, da tisto podremo, pa da lahko si svoj studio končno tam naredim, joj. Ja, nič, sporočite mi, ne, na Španka po domače, na Instagramu, pa imam tudi Facebook. To je to. Živela Slovenija. Lajkite in subscribite, zato ker jaz tako rečem. Ajde bok.